gospe Martin Čater, upajmo, da bo tudi on lepo, dobro opravil s to slalomsko progo in da bodo Slovenci še pridobili potem kakšno mesto. Ja, mislim, da se je hrabro lotil, tako je, nobenega taktiziranja. Očitno je dobil tudi že prave informacije na start Martin Čater in mora sedaj lepo ohranjati hitrost do cilja, ostati zbran. Ja, zelo tekoče izgleda to pri Čatru. Smučko poskuša zapeljati po robniku in za zdaj izgleda to izvrstno. Naj tako ostane vse do cilja. Še naprej lepo deluje Martin Čater med slalomskimi koli. Seveda, vsaka odlična vožnja lahko Čatra popelje krepko po lestici navzgor. Bilo je tekoče in Čater ima veliko prednost. Dobro, lepo so naši fantje opravili drugi